Težko je komentirati kaj takega, ker to, kar počne gospod Janša, ne bom rekel, da preveč, da je preveč vredno komentarja, po drugi strani pa to, da se prepira z nič hudega slutečimi Kanadčani po Twitterju, da se umešava v notranjo politiko Združenih držav Amerike in da s tem preusmerja pozornost domačih težav, to je milo rečeno podobno Janezu Janši in zato leta 2018 nismo šli z njim v vlado in danes smo še bolj prepričani, da smo prav storili. On ima težave z obvladovanjem virusa, zadeve so ušle iz rok in ukrepi, ki so seveda na mestu, ampak so skomunicirani tako stihijsko, tako danes na jutri preko Twitterja, to seveda vse meče precej slabo luč na celo situacijo in če Janez Janša to dela načrtno, da ustvarja zmedo, potem je to slabo za državo in ni državotvorno. Če pa mu je zadeva toliko ušla iz rok, da to počne, je pa popolnoma nesposoben. Nobena stvar pa ni dobra.